center revitalizacije ima v bistvu poslanstvo, da pomaga ljudem dobiti tehnika in pripomočka, s pomočjo katerih postanemo zopet vitalni. Pomeni, da zopet skozi nas teče življenjska energija, da postanemo zdravi. Ukvarjamo se z različnimi stvarmi, od tega, da pripravljamo vodo, ki je primerna za človeka, poimenovali smo človek. Voda je izvorno izvirska, zelo dobra v osnovi, potem pa je dodana informacija, s pomočjo katere človeško telo dobi idealno tekočino za absorpcijo v celice. In če je voda, ki jo zaužije, prave informacije, se pravi, da je pravilnih lastnosti, potem človeško telo s pomočjo nje dviguje zavest in se zdravi. Če je slaba, s pomočjo nje človeško telo peša, ker rabi energijo za to, da jo predeluje. Poleg vode omogočamo razne vadbe, od klasičnega fitnessa, ki je prilagojen človeku, do power joge kot nekomestni element med fizično in duhovno vadbo. Na razpolago imamo tudi različne druge pripomočke, kot so terapevtske blazine za kombinacijo pulzirajočega homogenega magnetnega polja in dolgih infrardečih žarkov. Ta kombinacija je idealna, da se celice zopet aktivne, da postanejo žive, da lahko proizvajajo energijo, ker ko telo dobi dovolj energije, lahko imunski sistem opravi z vsiljivci in boleznimi. Naše poslanstvo je, kot sem rekel, jasno, pomagati človeku zopet do zdravja in do njegove vitalnosti, da se bo lahko razvijal v človeka z veliko začetnico. Med drugim smo zadnje čase uvedli tudi prehranska dopolnila, tako imenovana superživila, ker ugotavljamo, da za današnjo hrano in današnjim načinom prehranevanja ne uspemo dobiti v telo dovolj posebno vitaminov in esencialnih aminokislin, zaradi katerih telo peša. In s pomočjo vnosa teh dodatkov oziroma teh superživil, ki so v obliki mešanic, omogočamo telesu, da postane zopet zdravo in da vzpostavi normalno funkcijo delovanja. Ja, za tiste, ki se odločijo, da bojo spremenili njihov življenjski slog in da grejo zdravju naproti, imamo možnost tudi individualnih ali skupinskih alternativnih zdravljenj, s pomočjo katerih vzpostavimo v telesu neko harmonično, normalno stanje delovanja in s tem telo pride do energije in stanja, v katerem lahko zaživi polno življenje. Bistvo našega dela je v tem, da človek dočaka pozno starost vitalen, se pravi, da je v funkciji delovanja, ne pa da pridemo v starost, ko smo dejansko iztrošeni. Mi želimo, da je človek aktiven in živ, zdrav celo obdobje življenja.